Pozdravljeni! Danes bom pripravil eno čisto preprosto hrano. In sicer finger food. In to bo všeč mojim otrokom in verjamem, da tudi vašim. Tako da vzel bom, pogledajte, tele perutničke od Perutnine Ptuj. Tako, danes sem vzel samo tele spodne dele, pogledajte, te perutničk. In zato, da jih bojo otroci lažje potem prijeli in da bojo bolj zanimive, se bom nekako potrudil, z nožem zarezal okoli kože in porinil dol, tako da bo vam pogledala kost. Takole, perutničke sem zdaj očistil, kostke sem potegnil ven in čas je, da jih mariniram. Danes jih bom mariniral kar skupljeno barbecue v mako, ki je dobra. Lahko bi jo pripravili tudi sami, ampak verjente mi, da čist zares nima smisla. Je bolj škupati kupljeno, jih lepo zmarinirati, še malo posolim. In potem bom tele perutničke pustil stati v hladilniku vsaj 2 ure. Čeprav delamo barbecue, to pomeni, da bi jih mogli peči na grilu, tega nimamo. Se pravi, jih bomo spekli v naši kuhini. Da pa jih ne bomo prepekli v ponvi, da jih ne bomo preveč mrcvarili, zato ker te umake so malo sladke, pa na koncu bom dodal še kapljico medu. Vam pokažem en trik, kako perutničke ostanejo sočne. Jih bom postavil v posodo in postavil pečico na 140 stopinj za nekih 15 minut, tako da se meso že lepo termično pregreje, potem pa jih bom dokončal na ponvi. Pokrijemo pa jih zato, da se ne presušijo. In zdaj bom perutničke pustil dobrih 15 minut noter. Pripravil bom še 2 čisto enostavni prilogi. Ena bo pomfri, pač ocvrt v olju, navaden domač krompir. Ga bom olupil, zrezal, ocvrl. Druga pa bojo čebulni obročki. Čebulo narežem na približno 0,5-centimetrske obročke. Potem pa jih samo s prstom porinem ven in dobim čebulne obročke različne velikosti. No in potem bom te čebulne obročke najprej potopil v moko, nato pa še v jajca in jih ocvrl v olju. Jajce bom še osolil, dodal bom malo timijana in ga razžvrkljal. In na vrsti je paniranje obročkov. In potem obročke lepo ocvrem. In imamo prečudovite, pogledajte, čebulne obročke. Sedaj pa bom še na hitro olupil krompir, ga zrezal in naredil pomfri. Pomfri se peče in na vrsti so še perutničke. Poglejte jih, perutničke so se termično že obdelale. Sedaj pa bom prižgal ogenj, dodal malo oljčnega olja, ker jaz vedno stvari pečem na oljčnem olju in jih lepo zapekel na koncu. Tik pred zdajcem pa bom jih polil še malo z medom, ki se bo karameliziral in dobil bomo ti sladek, fin okus po barbecue. In pomfri je narejen. Poglejte to, do perfekcije pravilno pečene sladke perutničke. Jaz pa jih bom še malo nahecal svoje, ker sem v hladilniku najdu. Poglejte, kečap iz rumenih paradižnikov in bom dal še kapljico tega kečapa. In en dober tek vam želim.